Jo, barabe! Dolgo se nismo videli. Skoraj 2 meseca. Oziroma, 12. oktobra je bilo 2 meseca od zadnjega videa, ki sem ga objavil na YouTube kanalu, to je bil tisti video, ne grem Hrvatu. In prav sem zadev, res nismo mogli iti Hrvatu. V glavnem, zakaj nisem za 2 meseca nič snemal, da na hitro povem, pa gremo na bistvo. Renovirala smo si stanovanje s punco in niti nisem imel kje snemati, ker je bilo vse v rasulu, pa tudi to ni ta pravi kader, moja YouTube soba še nastaja. To je drink smrti, če to popiješ, umreš. Koliko heterov si želi, da to popijem, a? Tiste, ki me redno spremlja, lahko vidi, da na trenutke si vzame mesec, dva pauze, fakt, ti si pa garač. Zato, da malo glavo refrešaš, dobiš nove ideje. In danes govorimo o tem, ker ste vsi hoteli, Džungla Star Show. Ko sem objavil, da bom naredil video v džungli, vas je ogromno napisalo, kdaj bo video, res me zanima, kaj je za tem. Pa sve neko, ajde povem. Vse ni nič takega strašnega, samo pa ćemo malo pokazal, kako na kakšne podelj načine igrajo in kaj delajo, pa gremo na hitro. Džungla kanal, to je slovenski YouTube kanal, to je podmladek hrvaškega YouTube kanala Džumbus. Mislim, da je to najbolj subscriban hrvaški kanal in tako je nastal podmladek za slovenski trg Džungla. Ta kanal, preden je imel kakršen koli video gor, je že imel 15.000 subscriberjev. Se pravi, to je bil en kanal, kjer je bila prej neka vsebina in so se to zbrisali dol in kao, mi imamo že naročnike. Ok, super. Kanal večinoma dela videe, challenge, videe na nivoju jamskih ljudi, kjer pač zabava to otroke, ki seveda otroci pač ne razmišljajo še kot odrasli in to njih zabava, čeprav so te videi zelo na primitiven način prikazani, tisti, ki ima čas, si lahko gre pogledati. Pa povemo prvo stvar, kako sem jaz prišel prvo do sodelovanja z džunglo. Se pravi, jaz sem dobil na... Imam miško, ker mi je ta trackpad, ali ko se reče, crkno. Sem dobil na Facebook sporočilo. Čau Jan, če si zainteresiran, mi lahko pustiš telefonsko in se zmenimo za snemanje za novi kanal Džungla. To je v okviru A1 24 HR, žurnal 24. Za več info me lahko pokličeš in se zmenimo. Snemanje je plačano. Ok, stari, cool. Ne, vidim zadej A1, je zadej 24 HR, žurnal, stane, ko to je nek močen kanal, močen projekt. Snemanje je plačano. Rabim nare, rihtam se avto. Ta fant, ki mi je pisal, to je pač eden zaposleni tam, sklepam, zelo v redu fant, prijazen. Ok, me pokliče, me razloži in če sem pač zada se z mano posname 24 vprašanje, jaz odgovorim, sproščeno, prisno in oni to objavijo. No, moj video je bil prvi na Džungla kanalu in upam, da ga zdaj zbrišete. Nočem, da služite z mojim videom. Mene si tako izkoristili, ker sem itak trenutno najbolj vroči youtuber v Sloveniji. Evo, šalo na stran. No in tako smo se dobili in... Preden smo se dobili, mi je ta fant napisal SMS ali po klicu, da to snemanje še ni plačano, da bo naslednjo snemanje plačano. Sem rekel, ok, itak so prišli v celje, sem rekel, stroško nimam, ajde, ni važno, bom pač z ostalimi snemanji zaslužil nekaj. No in z ostalimi snemanji bi jaz pač tako zaslužil, da bi oni mene povabili v Zagreb, ker to se vse dogaja v Zagrebu, ker je pač, kot sem rekel, del Džumbusa. In bi tam potem jaz snemal te challenge in bi mi dali, ne vem, 100 evrov na challenge in to bi posnel 3-4 in bi dali mi cash in bi šel domov. Ogromno gostov so povabili, od Čale Sale, MK, Nipke, Zala Gašper, Audič, Vidvalič, ogromno teh slovenskih youtuberjev, igralcev, športnikov, reperjev, muzičarjev, kar koli, noben od njih še ni bil v kakršnem koli challenge. Zdaj ne vem, ali so njim plačali, pa so samo mene izkoristili, ali so šli na isto karto igrati z njimi kot z mano. Se pravi, dejansko zelo podla poteza, da ti pojel, da je plačano in potem na dan snemanja ti pojel, to ni plačano, ampak ok, pač človek to požre. No, to je tako, tako sem jaz začel z njimi sodelovati, tu so me oni upazili karkoli in tu sem pač zvedel, da je zadaj žurnal A1, se pravi, to so ljudje, ki imajo cash, to so ogromne firme, A1, dragi moji, če kdo ima denar, ima A1. No, in potem jaz, lih malo pred časom korone, oziroma tiste krize, dobim mail, to je ta mail. Zdaj vam bral tako kot ženska. Pozdravljen, Jan. Ime mi je Anja. Ok, ni mi pisala, če se hoče dati z mano dol, ampak če bi sodeloval. Ime mi je Anja. Pišem ti, ker bomo na našem YouTube kanalu Džungla v kratkem lansirali show Džungla Star in bi te radi povabili k sodelovanju kot mentorja. Džungla je sestrski projekt Džumbosa. Sestrski. Viva la feminizem. Džumbosa na Hrvaškem, ki ima skoraj 800.000 sledilcev in vsebinsko poteka kot America's Got Talent. S to razliko, da je na YouTubeu. Če te zanima in bi bila morda... Če te zanima in bi bila morda pripravljena, in bi bila, to sem komaj zdaj videl. On se hoti meni kaj povejati, da sem jaz mogoče malo ličim na transseksualca. Ker si se uporabili, bi bila morda pripravljena, oba spola. Puj.
Lepo zdrav, Anja, ne bomo razkrivali primka, niti mail, da sem skril. Odpišem, ok, da sem itak za, super, po telefonu sva se slišala, mi je tudi omenila, da je honorar, hvala Bogu, in mi je rekla, da je v igri 2500 evrov. Top! Za tista dva mesta, 2 jurja evrov zaslužiti v tej krizi, fenomenalno. No in potem jaz dobim pogodbo in odpišem nazaj, da ne razumem budžeta, ne? Oziroma, da naj mi razložijo, v kakšnem smislu so oni imeli ta budžet, ker ga pač nisem razumel. Oziroma, sem napisal sklepam po pogodbi, da honorarja ni. Pa mi je odpisala. Potne stroške seveda povrnemo s kompenzacijo v obliki PR člankov. Honorarja pa v tem trenutku še nismo zmožni nuditi. A1, žurnal, 420 hrsata. Pa kako nemajo oni para? Nismo zmožni nuditi. A1 ni zmožni nuditi. Pa samo od mene zasluži vsak mesec 300 evrov. Pa daj mi zdaj to nazaj, da ne rem plačaš naročnine, pizda. Načeloma se bo ta situacija spremenila, ko kanal zraste. Pa kanal je bil že velik, prej so začeli 15 tisoč subscriberov, to sem jaz sve... 6 letih dobil. Oni prej so začeli, sem imeli že subscriberje. Ok, še vedno nisem razumel in sem potem napisal, kako v PR člankih, dajte mi razložiti, ne razumem, kako bi vi meni plačali v tem, ne? Pa mi je odpisala. Kompenzacija poteka na način, da nam pošljete pripravljeno vsebino, ki jo želite promovirati in mi jo objavimo na žurnalu v obliki članka. Lahko seveda tudi mi napišemo članek, vi nam samo okvirno podate temo, o kateri želite, da pišemo. Še ena podla poteza. Oni bi meni plačali v člankih, v treh člankih. 2500 evrov, se pravi, demo do the math, 833 evrov stane en članek na žurnalu, 800 evrov. In jaz pa razmišljam in si rečem, pizdu mateno, ko je to drago. Se pravi, ok, razumem, ne, jaz bi zdaj izdal, ne vem, bi šel nekam na izlet, na veliko planino, bi se zvil gležen in bi rekel, fakt napište, zvil sem si gležen, ful me boli, ne morem več, a mi lahko kdo donira 1 evro, ker ne morem ostati iz postelje. No, oni bi dejansko to napisali. Se pravi, karkoli bi jaz njim rekel, oni bi objavili v tem članek. In tako bi oni meni poplačali moj trud in delo. S PR članki. Ja, Vauks mi je izdal nov video spot, pejte pogledat, notri seksala tojo. Tudi objavljeno. Puf, ne. In zdaj bom jaz obogatel. Pizda so res podle forene. Majo denar in ga nočejo dati. Že tako so mi obljubljali, da bo snemanje prvo plačano. Ni bilo, so rekli, drugo snemanje bo plačano. Je prišlo drugo snemanje in niti to ni bilo plačano. Ampak potem sem jaz rekel, pa dobro, jaz si res želim biti mentor, ne, res, ko gledaš, Slovenija ima talent, America got talent, in si rečeš, pizda, jaz bi tudi tako neki pametoval, ne, pomagal, svetoval, ne, bil pameten, kao, wow, jaz sem tu uspešen, zato jaz drugim govorim, kaj naj delajo. No, in potem sem dobil še enkrat, da so zelo veseli. Odlično, smo super veseli, trenutno še uskladujemo določene zadeve, predvidevam, da ne dolgo. Takoj, ko izvem naslednji korak in celotni plan akcije, sporočim. Bo sem dobil še en mail. Super, smo zelo veseli, da se nam pridružuje. Situacija je sedaj taka, da se je projekt v tem času koronavirusa, blablabla, zelo so bili veseli, da mi je sodeloval. V prvem planu smo bili mentorje jaz, Alja in Bunderla. No, potem je mene zamenjal cool foter, je pobral moje odpadke. No hate. Hvala Bogu, da jedem za mano pobira smeti, vedno se ne smogu za drugimi. In ja, dajmo zdaj povedati, kaj je Džungla Star Show. To je tudi ena tek. Po telefonu mi je gospodična Anja povedala, da bodo za Džungla Star Show nastopajoče oziroma tekmovalce izbrali interno. Kaj pomeni interno, se pravi, da bodo oni to zbrali v zaprtem krogu tekmovalce, kateri bodo tekmovali in se potegovali za zmagovalca. Ampak oni so, preden se show zaštartal mesec, dva prej, dali ven, da zbirajo prijave. Se pravi, kdorkoli se je lahko prijavil, glasbenik, youtuber, gamer, plesalec, plesavka, kakršnikoli umetnik, športnik, poslal si svoj YouTube kanal oziroma vide, kaj delaš, kaj znaš, kakšen je tvoj talent in tako si se prijavil. 15 tisoč evrov težke pogodbe, neke telefone, pogodba z džunglo, ni da ni. Tako da vse te prijave, ki ste jih vi, dragi moji, poslali, sigurno nekdo od teh, ki gleda, je poslal prijavo, so šle v luft, ker oni so izbrali interno. Tako da to je bilo samo fake, da oni kao zbirajo te prijave, da lahko povejo, da so se res te ljudje kao prijavili, ne. In kako sem potem še dobil dokaz, da je to res bilo interno izbrano, objavil sem na story neki v džungli in mi je Kaja Solo pisala, jo, da ne boš mene napadu, mene so tu samo povabili, neki v tem smislu, imam screenshot. In tukaj mi je še ona potrdila to, da so res izbrali interno. Se pravi, Kaja Solo, ki je zmagala na koncu, koliko sem opazil, potem sem vprašal za honorar, je rekel, da honorarja ni. No, zdaj pa gremo na glavno stvar, zakaj so me potem kasneje zavrnili. No, potem pa sem dobil ta mail. Živjo, v enih od tvojih video je bil znan malce negativen komentar na naš video Nike Zorjan, draga korona. Iz tega vidika je prišlo do konflikta, interesov in specifično mentorske pozicije ne moremo več nuditi. Zelo veseli pa bi bili, če bi se nam v eni epizodi pridružil kot slavnostni gost. Kljub temu, da sem jaz
en video, ki so ga oni objavili, naredil reakcijo na njo in ga skritiziral, so me vse eno hoteli imeti v njihovi vdaji kot slavnostni gost. Pizarijo, če nekdo napade tvoj kanal oziroma nekaj naredi, ti ne moreš z njim sodelovati, v nikakršnem pogledu. Ampak kljub temu so hoteli, čeprav sem jaz kao napadu Niko Zorjan. Se pravi, res bi vi meni radi imeli v tem šovu, zdaj ne vem, ali zaradi ogledov ali česar koli. No, se je potem sem jaz napisal nazaj odgovor, da, aha, razumem, negativen, se mi ne zdi. Mislim, da vsak ima 5% možganov in lahko opazil, da je stvar neokusna in nespoštljiva do zgodovine pesmi. Ampak razumem, imam dolg jezik in zavedam se, da to ni vaš predlog in da vse izhaja iz strica iz ozadja, našega reja. Vseeno, hvala za povabilo. No, tukaj se zadeve končajo, tukaj se nisem potem nič pisala. Zakaj sem omenil reja? Tisti, ki spremlja Džunglo kanal, lahko vidite, da so non-stop eni in isti obrazi. Brata Bikul, Ula Ložar, Dejan Krajnc, Alja, Polkaholiki, Luka Basi je tudi v določenih videih. V glavnem, vsi tej so last reja. Rej Vauk je eden od dua Mareja. On, bom rekel, zaseda vse glasbene lestvice s svojimi pesmi, dela produkcijo ni da ni. In on ima dobesedno te artiste, ki sem naštel v lasti. Ne? Kaj pomeni v lasti, se pravi, da brez njegovega dovoljenja oni ne smejo narediti nič. Tako da zato sem napisal, da ima Ray tukaj prste vmes in ker, aha, Nika Zorjan še sodeluje v videih. No, Nika Zorjan je pa tudi last Raya. In on ima Niko in Be Cool Chess in seveda ni hotel, da sodelujem, če pljuvam po njegovih artistih, logično. To, kar on dela z njimi, bom rekel, da to že neko moderno suženstvo. Mene je tudi enkrat klical nekaj let nazaj, nekaj hotel sodelovati z mano. In me takrat smo se slišala po telefonu, bla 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 in ok, sem rekel, cool, nekaj bom mogoče zaslužil in jaz sem potem vedel, kdaj ne smem z njim sodelovati. In potem on mene vpraša kar direkt, Jan, kaj ti te ogleda na YouTubeu kupuješ? Sem jaz rekel, ne, zakaj? Ja, jaz sem to enkrat vse kupoval za Turbo Angels. In sem si rekel, če si takrat kupoval, kupuješ tudi zdaj. Potem pač mi je neki še pisal po Facebooku, da bi rad neki shaleno blagne sodeloval in sem dal totalen ignor. V glavnem, dajmo iti naprej, pa ne da jaz njega ne maram, gre mi samo na živce, kaj dela iz artistov, ki se z njimi poznam, Luka Bas in Be Cool. Jaz sem z njimi, jaz bom rekel, ne da sem jaz ni ustvaril, nočem si lastiti tega te besede oziroma tega naziva. Rok Piletič je posnel prvi video spot z mano. Vsi bi radi bili na vrhu, na vrhu. Vsi bi radi bi... oziroma z mano in z bratom. To je bil njegov prvi video spot. Z mano je dejansko nekako, bom rekel, vstopu v svet glasbe, predtem je samo snemo coverje tu pa tam. Tako da potem je z mano še posnel Dan z njo, ki ima danes skoraj milijon ogledov, to je bil njegov drugi spot, kjer je res bil hit. Voli nema je, više nema moje voljene. In je še bolj vse počelo in se je izvedlo, kdo je Piletič, no malo potem je bolj podpisal za Reja. Luka Basi recimo je tudi začel z mano, preden je bil Luka Basi, on je bil Matej Prikržnik. Da iskreni koli. Prvi video spot je prav tako posnel z mojim bratom, ki ima danes, mislim, 600 tisoč ogledov na YouTubeu, kar je spet ogromna cifra. Sem pa jaz ta pesem miksal in produciral in naredil video spot in zmontiral. In potem smo posneli skupaj še eno pesem, ker smo pač videli, da zadeva pije vodo, tako da je zopet z mano nekako, bom rekel, dobil prve izkušnje oziroma zrastel, posnel svoj video spot, ne. Tako to so vsi fanje, ki so delali z mano, bom rekel, ko sem jaz že imel ogromeno YouTube, stvari na YouTube in tako naprej, oni niso imeli nič. To so bili samo peli cover, je tu pa tam kaj objavili, recimo Prikržnik je imel cover band, je pač hodil po koroških restauracijah in tako naprej gostilnah in pel določene pesmi. In pol z mano so šele snemali prve video spot in to. Zdaj stari, kot da nismo, ne vem, kot da me ni. In recimo, kot sem rekel, zdaj tudi, če mi brata Piletič zamerita, ampak enkrat, ko sem snemal komač s Serčičem V meni bo živela, je takrat me snemal nekdo, ki je tudi snemal za Reja. No in je prišel tudi Piletič s tem snemalcem. Mi snemali smo ponoči tisto sceno, ko dežuje po meni, to je ta scena, in je takrat Rok se mi zdi pomagal, da je držal luč. Nekaj pač je pomagal, ne? Ker se pač vsi poznamo, snemalec, Rok, jaz. In potem sem jaz nekaj dal na storje, snemal in je prišel Rok do meni in je rekel, Dejan, če boš kaj snemal, ne me označevati, oziroma naj se mi ne vidi, da ti pomagam. Ker se veš, bi moglo biti obratno, kao ti nam pomagaj snemati spot. Jaz sem bil ono, kaj? Stari, ti si moj friend. Ne razumem, zakaj mi to govoriš, ti si moj friend. Tukaj ni on kriv, ne? Tu ni on kriv, on je mogel mi nekako to povedati, ker če mi tega ne bi povedal, on bi dal jaz pomoti na story, oziroma ker nisem vedel, bi potem on imel probleme. In je prav, da on meni to rekel, če mi ne bi rekel, bi bila pizdarja, ne? In mi je povedal iskreno. Ampak tu sem si rekel, stari, fa, kakšen vpliv ima ta človek nad vami, pizda, to je ko nek tiran, ne, da se prav bojite za en story kurčev, ker po 24 urah ga ni več. Pa ne bi rekel, da je on krado, da se ne sme vedeti, da krade, ne.
In tu sem rekel, fak, kakšen vpliv ima ta človek na te artiste, ne. Kolega sva, stari, da bi jaz šel njemu pomagati mešati malto, pa da me dana story, pa kaj me briga, moj frenci, pomagam ti, dej men, označi me, pizda. Vse si pomagamo, smo prijatelji. In tu sem jaz opazil, da je tukaj zelo toksično to, kar on dela, ne. In tudi, kar je naredil z Luka Basijem, spremenil mu je dobesedno cel lifestyle, on je mogel čez noč spremeniti iz Matej Prikržnik prike v Luka Basi, se izražati strogo v hrvaščini na Instagram, modelati pesmi, kot jih govori on. Zdaj si predstavljate, da bi jaz čez noč iz Vauks, vse, kar sem jaz naredil, vse bi mogel zbrisati in iz Vauks bi nastal Massimo Alighieri in bi strogo pel neke italijanske pesmice in se strogo izražil. Se pravi, brez tega, kar delam, buongiorno, io sono Massimo Alighieri, come stai amici, in bi samo tako, vi bi rekli, fa, kaj si ti naredil, kaj se tebi utrgalo, Vauks. Če ste se kdaj spraševali, kaj pomeni prodati svojo dušo, to je prodati svojo dušo. Stari, pa ne me zdaj narobe razumeti, zdaj bo marsikdo rekel, ja, govoriš, da si njihov prijatelj, tu pa jih pljuvaš. Daleč od tega, sicer res izpade tako dvoumno, ne. To so zelo dobri ljudje. Spiletiči, sem se vedno ful nasmejal, pozabaval, enkrat smo ga celo zažurali na hard. Basem je bilo tudi vedno, oziroma za me pač Matej, tudi vedno zajbancija, to so res ljudine, v redu dečki, nič nimam proti njim. Jaz imam proti ljudem, ki stojijo za njimi in potem, kaj oni delajo zaradi tega, pljuvam po ljudeh, ki so jih ustvarili. In zaradi teh ljudi so potem oni primorani delati nekatere stvari, ki jih ne bi delali, če teh ljudi ne bi bilo za njimi. In zato, ker so te ljudje delali tako z mano, mi take fore delali, kao ti bomo plačali, pa niso plačali, pa pol boš mentor, pa ne boš mentor, kao, ker si to pa to, bom pa tudi jaz zdaj povedal, kaj se oni grejo, ne. Ni vse zlato, kar se sveti in tako kot oni prikažejo, vsak se pa znajde na svoj način, tako kot Be Cool, Luka Basi, pač verjamem, da zaslužijo, da lahko živijo od tega, ampak spet to ni dovolj, če ti nisi svoboden in ne moreš delati to, kar bi rad želel ob trenutku, ko se ga želiš, ne. Kaj ti pomaga, če bi ti rad snemal z nekom, ki je tvoj najboljši prijatelj, ampak ne smeš. To je to. Redno bo zopet prihajali videi, zdaj sem padel not in hvala za ogled. Čau!